In ko sem to slišala, sem si rekla, da moramo nekaj narediti, da se absolutno to več ne bo dogajalo. Včeraj sem gledala oddajo na televiziji. Dunja je napisala ganljivo pismo sodelavcem. O učencih v osnovni šoli, ki zaradi hude finančne stiske nimajo malice in kosila, saj je država ukinila subvencije šolam, staršem pa znižala cenzus za socialno pomoč. Zaradi finančne krize. V nekaj trenutkih so se usuli maili sodelavcev. Vsi so bili takoj pripravljeni pomagati. Poklicali smo na Zvezo prijateljev mladine Slovenije gospo Anito Ogulin, sekretarko Zveze prijateljev mladine Ljubljana Moste, kjer vodijo evidenco o pomoči potrebnih otrocih v Sloveniji. In zgodila se je kava. Ja, in tiste zgodbe, ki so jih slišali tam, so bile resnično grozljive. Prav srce te boli, sploh če jaz pomislim, da bi bila to moja manca. Treba je ukrepati in to takoj. Meni je super, ko smo v naši agenciji v 5 minutah zbrali čez 1000 evrov, ki smo jih nakazali v osnovni šoli. Po besedah Zveze prijateljev mladine jih najbolj potrebovali. Ko smo v enem dnevu pokrili plačilo mesečne malice za 50 otrok. S tem nismo rešili problema, smo pa pokazali eno od možnih rešitev. Jaz sem vesela, da se je tudi vodstvo studija marketing priključilo naši pobudi. Sicer se je odločilo, da se letos odpove novoletnim poslovnim darilom in ta sredstva nameni za lačne šolarje. Siti smo praznih besed. Z besedami ne moremo nahraniti otrok. Če lahko pomagamo, je to naša dolžnost. Hvala vsem, ki se boste pridružili naši pobudi. Naj bodo otroci v šoli lačni le znanja. Hvala.